Kolikor se da na kratko, seveda predstavljam. In spet tako kratko. No, pesnik, pisatelj, slikar, grafični oblikovalec, publicist, urednik in založnik Ivo Farbežar živi in ustvarja predvsem na Mali Iglavi gori. Po končani šoli v Šmarju sad in srednji šoli v Ljubljani je obiskoval tako imenovano večerno šolo na Akademiji za likovno umetnost, saj je želel postati slikar. Bil je član Društva likovnih samorastnikov Ljubljana, soustanovil je likovno skupino Krog in se več let posvečal le slikarstvu. Začel se je ukvarjati tudi s fotografijo, ki ga spremlja še danes. Kasneje je na Filozofski fakulteti v Ljubljani študiral primerjalno književnost in literarno teorijo, hkrati je diplomant Londonske šole za odnose z javnostmi. Vmes je prejel nekaj zveznih jugoslovanskih nagrad za grafično oblikovanje, od leta 1973 je delal na področju ekonomske propagande kot grafični oblikovalec, vodja službe za ekonomsko propagando in kasneje vodja sektorja za tržno komuniciranje in odnose z javnostmi v različnih podjetjih. Danes ima status samostojnega književnika, je član Društva slovenskih pisateljev, član Društva ekonomskih propagandistov Ljubljana in Mednarodnega združenja za odnose z javnostmi, iznotraj tega Slovenskega združenja za PR. Ivo Farbežar je bil tudi glavni urednik založbe Mondena. Sicer piše predvsem poezijo, lirično prozo, pesmi in prozo za otroke ter radijske igre. Kot publicist piše občasno za časopise, revije in radio in sicer literarne kritike in eseje, ocene ter spremne besede. Dobro večer. Dobro večer. Vsem skupaj. Drži vse, kar sem predala? V glavnem. Ste še vedno aktivni na vseh teh pozicijah? Zdaj sem že v penziji, tako da sem malo manj aktiven. Da se predvsem lahko posvečam v glavno poeziji, pa nekaj ilustriram, fotografiram. Čas je to, če kaj slikam. Ja, nekaj fotografij bomo videli, še danes nekaj ste jih že. Ja, se igramo to s poezijo. Zanimivo je, ne, da v sam tem življenju pisal, se svojo prvo pesniško zbirko izdal pravzaprav precej pozno, sicer leta 1984 zbirko Razsežnosti. Moj Jan Pirnat pa že povedal, da je prebral tri pesmi iz druge zbirke, ki je pa išla leta 1989, Kamaj, Kamino, Kamen, Beseda je naslov te zbirke. Takrat ste imeli 40 let. Najboljši. Ko ste izdali drugo zbirko, ne? Se pravi, pri prvi pa malo manj. Zakaj? Ste pisali že prej, pa si niste upali objaviti, ali? Tako, ko se je prebrala, ne, že prej sem se videl vedno kot slikarja, ne, sem slikar po duši in nekaj talenta imam, ne, tako da sem se, seveda želel tudi študirati na akademiji, vendar nekako ni uspelo, delal sem sprejemne izpite, moram reči, že prvič talent ni bil dovolj, ne, sem šel dosti korajžno na sprejemni izpit in ugotovil, da na akademiji pač že velja neke načini risanja, recimo velikost portreta, ne, sem risal manjše portrete, tam je pa skoraj na ravni velikosti in ker smo cel teden narisali, ne, sem se praktično zgubil v tistem risanju, v proporcijih in tako naprej, ne, tako da sem potem kasneje delal tako imenovano neko zvezo kulturnih organizacij iz Slovenije, takrat organiziralo preko Bežigrada to neko večerno šolo dvoletno, tako da sem delal akademijo in tudi za sprejemni izpit hodil slikati, mi smo risali in slikali na akademiji, tako kot redni študentje. Pardon, se upravičujem, malo sem prehlajen. Vsako popoldne, tako da je bilo to kar obsežno delo, tako da sem se učil risanja pri pokojnem profesorju in slikarju Merzi, pri samo pisal leto risanja, tudi potem pri njemu doma, tako da smo imeli tudi razstave izbirne v mestnem gledališču, se spomnim. Je vse kazalo dobro, ne, tudi so rekli, da se ne bojim in sem bil praktično skup. Še en drug pesnik pravzaprav je delil tisto usodo, Štefan Remic, ki je bil v Šančurju pri Kranju, je pravzaprav isto z mano šel skozi podobno pot, tudi on je začel kasneje pesniti, no in sva dobila sporočilo po sprejemnem spitu, da sva sprejeta in sva šla potem v ponedeljek na akademijo, ne, in sem ugotovila, da najo ni na spisku, ne, sem šel k Jemcu, ki je bil takrat dekan, in kaj je, ne, sem potem rekel, da sem mogla pač 7 ali 8 študentov, mislim, tistih so bili na spremnih izpitih, vreč ven, ker so dobili neko nalogo, da iz vsake republike sprejme nekoga na študij. In to je bilo tako
je bil takrat zelo hudo razočaranje in zame in za Štefana. Ne. No, in potem sem nekaj let delal v službi, kjer sem delal propagandi kot oblikovalci in sem se potem v oblikovanje grafično vrnil, to mi nekako večkrat zadostil tistim mojim ambicijam. Potem sem hotel, da študiram komercialce, ker pač jaz to ne bom, ne morem, ne. No, potem je pa jasno, da nekaj bo pa treba narediti. Zdaj sem pa skozi tudi pisal, ne. Ogromno bral, moram reči, da kot mulc sem se vozil z biciklom v Grosuplje, kjer so mi vsak teden naložile učiteljce, ki so delali v tam v Millerjevi hiši, ker je stara knjižnica, ne. Naložile pripravile knjige. Don se že pokojne, so bile strašno prijazne, tako da so me, zalagale s knjigami, tako da sem to predihal do enega 18. leta, ogromen neke literature, tako da sem tudi kasneje nehal na romane brati, pa sem šel bolj na potopise, pa potem na filozofijo, pa potem nazadnje na poezijo. No, pisal sem, ampak še zmer nisem pravzaprav imel namena, še zmer sem upal, da se bo na slikarstvu kaj zgodilo. Potem sem pa srečal Borisa Novaka, preko kolega Leona Krenka, ki je bil germanist, in so rekli, da ne, to ne spravljam, da je poezija dobra in da ne grem z njo ven. Ne. Tako da mi je Boris pravzaprav Novak, so zelo prijatelja že takrat in tako da on spremlja tudi mene in tudi mojo poezijo. Ne. Tako da enkrat mi je tudi napisal spremno besedo, zdaj smo tudi v Penu skupaj kolega. Tako da je pravzaprav nekako odgovoren, da je me on spodbudil, ne, in je potem šla pa stvar kar sama, ne, od sebe. Potem sem začel v Grosupljem delovati na kulturnem področju, ki prej nisem, ne, in se je začela moja pot v poezijo. Tako da te usoda mogoče, ne, ne vem, ne, jaz sicer nisem tiste sorta človek, da bi rekel, da je usoda nekaj pomembnega, ne, nisem nekako vreževiran, nekaj tazga, vendar mogoče pa je nekaj na tem, da te pač zapelje, če bi bil slikarstvo, verjetno ne bi nikoli pisal, ne, potem je šel s poezijo ven, ne. Saj ne vem, javno. Ja. No, ampak zanimivo je, da se leta 84, tako boste rekli, takrat, ko izide pač prva vaša pesniška zbirka, ste potem tudi kar ustanovili še ta literarni klub Grosuplje, literarno revijo Res, ki je izhajala več let in ste postali tudi njen potem glavni odgovorni urednik. No, ta klub je na vrhuncu delovanja združeval od 40 do 50 članov iz vse Slovenije, iz njega pa je šlo tudi več danes znanih literatov in publicistov, med drugim tudi že omenjena Jurij Hudolin in pa Goran Ljubič. Ampak tisto, kar me zanima, je to, da ste v tem okviru... Goran je imel že svojo pot, on je prišel z Bledom v Grosuplje, tako da smo se tukaj srečali, ne. On je tvorno sodeloval potem pri tem literarnem klubu. Ne. Literarni klub je pa nastal pravzaprav, jaz sem takrat začel študirati, spet so imeli prste zraven Boris in njegovi kolegi, Miha Javornik, ki je rusist in tako naprej. Ne. Miha je bil sploh, bom rekel, en krasen človek, je rekel, moraš študirati, ne, literaturo, ne, in to ti bo še nekaj dodatnega dana, da še boš spoznal, kaj je. Eno je občutek za pisanje, drugo je pa znanje, ne. Poezija tudi niso samo čustva, je samo neko pisanje, neka samo terapija. In potem so stvari šle tako naprej, ta literarni klub. Jaz se takrat v Grosupljem, pravzaprav nisem bil v Grosupljem, ker sem iz Šmarja prišel, tako da niti nisem tukaj poznal razen par kolegov, ki smo se z vlakom vozili, tu jih je bilo ne 6-7, Janez Lisjakov, Makovčeva, potem iz Slivence, tako ne 7-8, to je edini, ki sem poznal. Tako da sem v Grosuplje potem v letu in nisem tudi tukaj poznal nobenih struktur, ne, način sem sam začel s tem literarnim klubom, zato smo se družili. Moji kolegi so bili tisti, ki so redno študirali, recimo Mateusz Kos, pa še neki Darja Pavličeva, ki so danes imajo doktorate in tako naprej in se ukvarjajo profesionalno tudi z literaturo, s kritiko, tudi s filozofijo. No, in smo se družili in je potem to nekako samo od sebe rad, mislim, zakaj ne bi tukaj tudi nekaj začeli in potem so od posod hodili in smo začeli tudi s to revijo, potem z to literarno šolo, takrat, ki je ta zdaj ni bilo. To na Polževem, ne? Ja, na Polževem. Zveza kulturnih organizacij Slovenije, Petr Božič pokojni, so bile zelo prijatelja, je rekel, ti delaš pravzaprav to, kar mi pravzaprav želimo, ne. Takrat nisem povezal nekaj z Grosupljem, šele potem kasneje, po parih letih. No, tako da še danes, recimo, kamer pridem, kam vejo za literarno šolo Polževo, ne. Ja, tam je bil tudi Tomaš Šalamun, Aleš Debeljak. Ja, so predavali Trstenjak, Pančič,
Božič, en kup imen, ne, tako da so bila. Tudi šola je bila koncepcija.